Znanstveniki izdelali število 4, da bi lahko izdelali Citroen med C3 in C5. Za zdrav obrok, pica Citroen. Vitamin C bolj popularen ravno zaradi Citroena. Citroen, avto za ljudi z vozniškim izpitom. Iz ljubljanskega studia 136, to so vesti na vesti. Poslanci Sašo Peče, Barbara Žgajner-Tavš in Boštjan Zagorac so izstopili iz poslanske skupine SNS, te na predsednika državnega zbora Franceta Cukjatija naslovili zahtevo za ustanovitev poslanske skupine Lipa, je na novinarski konferenci povedal Peče. Odhod iz nacionalne stranke je po njegovih besedah posledica na elektrenega vzdušja v stranki. In kakšna je vizija Lipe? Mi vemo, kaj bomo počeli v tem mandatu. Mi bomo poslanci poslanske skupine Lipa, naj si bo v obliki nepovezanih poslancev, opravljali svoje delo v obliki, kot smo ga do zdaj, za večjo vnemo in po moji oceni z večjo kvaliteto, torej večjo vsebino, ker nad nami ne bo nobenega pritiska, grožnje, želje ali podobne stvari, ki prihajajo s strani vladne politike in dogajalo se je celo, da so posamezne vladne stranke odklonile podporo, govorim primeru Desusa, in so pač poznaje iskali zadostitev drugje. Kar se bo druga odvijalo, bo pokazal čas. Barbara Žgajner-Tavš je bila prav tako previdna pri napovedovanju prihodnosti. Korake bom delala počasi, da bi danes sprejeli vse odločitve naenkrat, bi bilo preuranjeno, bi bilo preveč zaletavo. In verjamem, da toliko modrosti je med nami tremi, da bomo zmogli pretehtati in modro odločiti, karkoli bomo pač odločili. Kot že rečeno, kakšna bo naša pot v prihodnosti, ko bo najbolje pokazal čas sam. Peče je odgovoril tudi na vprašanje, zakaj so se sestali v pisarni celjskega župana in predsednika SLS Bojana Šrota. Zaradi tega, ker osebno nasprotujem sestankovanjem v gostilnah in ker je župan nam omogočil, ker smo ga zaprosili, zaradi tega, da se ne bi o resnih stvarih pogovarjali kakor v gostilni. Zaradi, če se pa moramo opravičevati imeno poslanke in pa Boštjana Zagorca, da se nismo sestali v gostilni, potem pa naj gre tudi se skupaj nekaj. Odgovoril pa je tudi na besede Zmaga Jelinčiča, da naj bi prevzel vodenje Narodne zveze SLS na mesto Marjana Podobnika. Kaj, vse manj, da ne rabite odgovora, ne? ne. Mislim, to je približno tako, kot da bi jaz vam rekel, da bo pa prišel v Novo Slovenijo, vi pa boste začeli iz tega zgodbo delati. Predsednik vlade Janez Janša se je v pravoslavni cerkvi svetega Cirila in Metoda srečal s parohom Srpske pravoslavne cerkve Peranom Boškovićem. Pogovarjala sta se predvsem o položaju te verske skupnosti v Sloveniji. Janša pa je podprl projekt Kulturno-pastoralnega centra v Ljubljani, ki ga nameravajo zgraditi v prihodnjih letih. Premier je po obisku povedal, da projekt, ki ga spominja na Brdo, vlada podpira. Tudi javno izražam podporo tej donatorske akcije, ki se je začela. Jaz mislim, da lahko slovenska podjetja, še posebej tista, ki sodelujejo intenzivno s podjetji v Srbiji, v Bosni in Hercegovini, sploh v regiji Zahodnega Balkana, z neko donatorsko dobro voljo, na nek način veliko pomagajo pri realizaciji tega projekta. To zelo podpiram. Pogovarjali pa so se tudi o tem, da proučimo zakonske in finančne možnosti tudi za morebitno neposredno pomoč Slovenije. Keniji se situacija počasi umirja. O kenijskem volilnem sporu komentar dneva Marko Bratoš. Kenijo je pretresel val nasilja, ki je izbruhnil po predsedniških volitvah.
kaj se je sploh zgodilo. Vse se je začelo dan po volitvah, ko so ljudje željno pričakovali zmago opozicijskega voditelja Raila Odinge. Odinga je tistega dne še zjutraj vodil za približno milijon glasov pred dotedanjim predsednikom Mwayem Kibakijem. Popoldne pa je razlika padla na pičlih 200 tisoč glasov. Kenijci, ki so sicer eni izmed najmirnejših afriških državljanov, so Kibakiju že pred volitvami očitali korupcijo, zato so ob drastični spremembi vmesnih rezultatov takoj pomislili, da se dogaja nekaj sumljivega. In to jih je pojezilo. Nemudoma so zdrveli na ulice, zaprli ceste in začeli z manjšimi protesti, ki so jim sledila ropanja in požiganja trgovin. Takrat je volilna komisija začasno prenehala oddajati podatke o preštetih glasovih, kar je še poslabšalo njihovo razpoloženje. Nekaj nestrpnosti je dodalo tudi dejstvo, da so ljudje stradali, saj so bile med volitvami, ki v Keniji trajajo kar 4 dni, trgovine zaprte in da se zaradi nemirov tudi po volitvah niso odprle. Kako se je nadaljevalo, vemo. Kibaki je na volitvah zmagal in demonstrantom grozil z jekleno pestjo, Odinga mu je očital poneverbo rezultatov, nekaj članov volilne komisije je to priznalo, ljudstvo pa je svoj bes usmerilo na pripadnike Kibakijevega plemena. Zdaj naj bi se nasilje počasi umirilo. Po posredovanju raznih svetovnih velesil in južnoafriškega kardinala Tutuja je Odinga za danes napovedani miting odpovedal in s tem odprl pot mediaciji spora. Vse skupaj se zdi precej nepotrebno, saj so si Kenijci želeli zgolj zamenjave vodstva. Če se Kibaki ne bi vmešaval v volitve, mu nihče ne bi očital s korupcijo pridobljenega bogatstva in živeli bi srečno do konca še enega mandata. Ful! Jure, nekaj imam zate. Sport. Pred evroligaško tekmo z Žalgirisom se je v Tivoliju predstavil novi trener košarkaškega kluba Union Olimpija, 36-letni Beograjčan Aleksandar Džikić. Džikić je bil prej med drugimi pomočnik trenerja pri Partizanu, zadnji dve leti pa je bil v Severni ameriški ligi NBA prvi pomočnik trenerja pri moštvu Minnesota Timberwolves. Ja ću da pokušam ovaj sad, molim vas. Dajte mi malo vremena, lepo prozdravljeni tudi u mojem imenu. Hvala da ste se zbrali u tako velikem številu i za 3 mjeseca ću pokušati da vam dajem izjave na slovenačko veliko. Meni je vrlo važno da igrači Olimpije shvate da Olimpija ne treba da bude stanica drugima do NBA, Marsa i ne znam čega. Olimpija je veliki klub. Zamenjavo Memija Bečirovića, ki je odstopil zaradi slabega sodelovanja z direktorjem Tivolskega kluba, Janezem Rajgljem, pa je komentiral tudi Marko Milić. Znači, Memi, dokaj je bil tukaj, je naredil dober posel. Meni je žal, da je on odlupal nad nam, ampak pač, da je to kakšna boljša ponudba od kjer kot druge, to so že pokazali v naslednjih dneh. Pa dejstvo je, da pač, trenerje imamo noga, mi smo profesionalci, mi bomo ostali zahrtani in ob strani. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kulturac. Klubu Gromka na Metelkovi se je filmski krožek Retrovizorja in delovsko punkerske univerze ukvarjal s fizično komedijo. Predaval je Nil Baskar, ki je predstavil tudi novo glasilo, Kino s klicajem. No, danes smo naredili kratek sprehod skozi zgodovino fizične komedije. Fizična komedija je, recimo temu, nek podžanr komedije, ki je nekako se na nek način osnovala še pred nastankom filma, skratka izhaja iz neke gledališke tradicije. Potem je se preoblikovala v nemo burlesko, potem se je preoblikovala v slapstick, v screwball komedijo, če govorimo o Ameriki predvsem, kjer je predvsem cvetela. Potem je pa po vojni nekako se infiltrirala v druge žanre in postala bolj abstraktna in eksperimentalna. Še vreme? Prepih iz ljubljanskega studija 136.